Pohod poteka vsako tretjo soboto v oktobru. Po kratkem kulturnem programu se pohodniki odpravijo na skoraj 16 km dolgo pot, ki vodijo od občinskega središča prek Vinskih goric do Pijane gore. Vsako leto je več pohodnikov, letos imamo malo drugače na koncu zemaljico, smo poskrbeli tudi za promocijo našega praženega krompira, ker bo naslednje leto pri nas okronil 15. festival svetovnega praženega krompira. Pohod sicer nosi ime po pisatelju, Lovru Kuharju oziroma Prežihovem Vorencu, ki je ta del Dolenjske obiskal tudi sam in med drugim zapisal, da so to verjetno najlepši kraji sveta.